kultne glasbene spomine. U petak od 20. na prvom. Ves svet je odr in vsi možni in žene zgolj igralci. Igralci brez maske. Da ne gre za aplaus. Gre za občutek, da je pretok stekel, da si ti nekaj čutil in mislil in si to predal publiki in to publika sprejela. Jezica Mrzeli. Danes ob 17.15 na prvo. Abuchet.